Kdaj je izraz, ko dekle postal žaljivka? Show me what it looks like to run like a girl. Najstnikom so naročili, da tečejo kot dekleta. Zato so to naročili otrokom. What does it mean to you when I say run like a girl? Učence 4. B smo vprašali, kaj po njihovem sporoča videoposnetek. Starejši so se bolj tako igrali, a mlajši pa so delali tako, kot da bi delali starejši. Naša dekleta so ponazorila, da se dekleta morajo čim bolj potruditi, da bo čim bolj boljše, starejši so pa samo ponazorili, kot da so neke vatičke. Mlajši se obnašali kot starejši in da v bistvu nekako vejo, zakaj so tukaj, da morajo pokazati tisto, kar je pravilno. In so v bistvu bolj pravilno pokazali kot starejši, ki so se v bistvu malo igračkali tam pred kamero. Da so imeli odrasli predsodke. Kaj pomeni predsodek? Nekoga obsodiš prej, da dobro spozna. Kaj pa je potem stereotip? Stereotip je mnenje, da nekaj misliš, ni pa nujno res. Naprimer? Fantje naj bi igrali nogomet, punce pa naj bi plesale balet. Da moški nujno morajo biti močni, pogumni, ženske pa nežne, prijazne, čustvene, občutljive in skrbne. Fantje naj bi bili močni, neustrašni, dekleta pa nežna, prijazna, zabavna. Fantje naj bi bili močnejši in neustrašni. V pravljicah nekako prikazani kot neustrašni princi. Dekleta pa kot princese na gradu, ki čakajo na prince čisto zmedene in šipke. In kaj je res? Mlajša dekleta so pokazala, da tudi punce znamo tako dobro upravljati stvari kot fantje. Kaj zate pomeni teci kot dekle? Da se potrudiš po svojih močeh in da tečeš tako kot znaš. Kaj pa kot fant? Podobno.